Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice, dopusti so tukaj in s tem so se začele tudi kolone v smeri nam najbližjega mejnega prehoda s Hrvaško, na Gruškovje, no seveda se vse skozi tujci, sploh iz Češke in Slovaške, odločajo za to, da prištedijo na cestnini za lokalne poti, je pa res, da zaradi gradnje avtoceste proti Gruškovju bodo v teh konicah odgovorni preusmerjali promet na bližnje manjše mejne prehode, eden od njih je tudi mejni prehod Svetlin, ki sem ga obiskal tudi tokrat in tu neposrednji bližini je doma tudi kmetovalec gospod Križanec, ki me je poklical in tukaj sva zdaj gospod Križanec, dober dan. Ja, no zdaj kmetovalec, nijem, pač živim tu, bajto, imam tu, mislim, imaš te zdaj par glav, pa to zdaj viš kakve cene, zdaj zdaj ti mene, da jaz nijem status, za nobenega službo, hovim, da še nemam ki davčne tu, mislim, nisem jaz kmet registriran. Dobro, pa gospod Križanec. Živim, tako imaš ti, recimo, kolikaš manjela, tak pač jaz imam dve kravi, pa to samo to zdaj nisi še kmet, veš kaj ti hočem reči. Hočem pa ti reči, dam cesto, zaprke, to je nevzdržno. To, kaj je leto se dogajalo, to je nemogoče, čuješ? Jaz ja pa, to se vstavi, pa se ne zna besede, nemško, angliško, kislo, no, mislim, da može Čeha, mi Čeha ne razumemo. Jaz sem rekel, se mi nismo, on meni Slovani, sem pa ti, pa nismo mi isti narod, kaj si ti blesal, kaj? Ti si 700 km gor, še lani si na 3 leta lahko hodil, kdaj? A to pa je bilo v 80. Ja pa dobro, to še zdaj drži. Zdaj, ko lahko grejo skozi, pa skozi hodijo, pa pritiskajo. Čujte, to je ja v totih vodičih, no tu se ja vstavlja, tota gama vse se stavljajo, vsi. Pa sprašuje, dober meni, gliker, bajta novinku, pa naj vejo, če so prav, ker se cesta zloža. Ne, smo ki na karti najdejo. In to že na totih forumih sem jaz not, Križanec, prijatelj Čehov, pa jaz nisem prijatelj Čehov. Pa dobro, se ja zanem nikoga, pa samo jaz več, tu več ne moč živeti. Tu grejo sad, hočejo vodo, hočejo vse, hočejo na vece, no vsem ne moč reči ne. To je eno, pretočno, bajta, že. Vodo, lahko zameš vodo, te si napunijo, to te flaše, čuj. Te tudi nijemo tu mi za vode v izobilju, zdaj nema Soča, gori teče, veš kaj ti hočem reči, to je taka regija, ko še moraš za vodo prosit, ne, tu pa tam nam lajtunke tudi zapre, vse da vete, ki smo tu v halu zahnut in to je nerazvitno, zdaj Čeh da ti še zadnjo po tamani, zdaj smo pač kosilo v kleti nas hrva jedli, ker ti so not vdarili v cajto kosila, se jaz nisem dobil, če sem gori kosil, pa gori kosiš na bregu. Slavek! Slavek! Ja, kaj je? Kaj si buš novinare, menge mištek popil? Daj, Sonja, mir, da se menim. A žena vaša? Ja, to je žena, ja. A z Hrvaške? Ja, pa tu, vse to tu prej, tu smo pači meši, kaj se kar slaba, slabša? Kaj? Ne, ne, če tega. No in zanič, ko sin gori na bregu, vidite, kaj breg je tu še koza, raj palco. In jaz, ko sem kosil, vedno imam gor liter špricera, to pokosiš, kar nekaj spiješ, pa ko moraš otočiš se k bregu, obrneš fertik. Ja, niho nič, da mi je po kolo vozu ga nažgal en Škodo karavan, vse skoraj prek mene pelo, jaz pa glih v roki stvar. Sem rekel, kam rineš? Po moji cesti. In te zopet vse v krok dolče s traktorom sem ga vlekel, valjda je pil, jedo, pa srav pri meni, pa sem tudi več čak nega gre dalje. Slavek! Ja, kaj je, no? Dojdi, gablec je gotov! Malo sem Kranjske naseckala, ne? Pa Sonja, pa je p***te hrvata, pa kaj razumeš, da prispevek zdaj delama? In zdaj vi imate očitno tega dovolj. Pa sva, to ima država, mora nekaj nareči, čute, ne more prek kot tega malega menja, broj, saj kolone valit totih škod, pa sem pa tja, pa sem nisem jaz zdaj tu, kaj sem jaz zdaj ambasador Češki, ali kaj sem jaz evra, ne, dobim za to. A, gledajte ravno avto, vidim ne, Češka. Ne, skos avti. Dobri den, dobri den, pa ne Križanec. Ne, nisem, pane, idi bek, to vam pravim. Slavek, pa dojdite, no, hladno bu. Ha jebe, se to lahko znoriš, tu Hrvat ja. Doma, tam te Čeh pritiska, no. Kaj bi še rad, sed sem vse vračal. Hvala lepa. Makarska? Ja, 3 km. To naslednji slepo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.